Avtomas, končno enkrat sami lahko na čovnu, ker ponovadi so vedno na akciji. Prihajajo še drugi čovni. Ja, res je, vedno so tudi v avtomasu že dovolj premora in so rekli, zakaj pa ne rediš, da bi probal čim bravo prenoščen in super. Čau, dobro vam gre, še malo imate. Gre, gre. Pažno mi v novicah. Tako. Sandi. Vidite, majico pa pivo potem. Kuraj pa vaše malo. Prihaja legenda, ostačo iz Praproč, Kostic, Marko. Živimo za Praproč, številka. Številka tri, imamo prvega na levi progi, še vedno pa nimamo nobenega para. Zaključoc bo že bo v Jali. Jali dobil številko 11, Čušoc številko 11. Vravče, rekli smo ovo vravče, se zazbrali, evo kakice. Vravče številka 1. Ali imamo cena prosan, brez pripom, ker treba smo možda komisirano. Dobro, dobro. Ali še vedno vidim prišče na sukam. Prišla, ti so čovnik, ti so vesel, nema doma, ne. Vidite, ali mi je jasno, veš, da se imam gremo gore v štadi, za eno čovor. Sam tu vam še povim, da imate Vravče, imate levo progo, Prišna imate desno progo. 15, Marta Vaš, vidite 15. Pa ne bolje, pa še vedno nima para. Zelo malo, Svečko, bravo. Jurko vas prosim, vedno večno, Svečko. Številka 7, Jurko vas. In imamo prvi par, na levi progi bo južna vas in njihov par je številka 8, Sela pri straži. Slišamo še stražo in tukaj je, ko še stajse ekipa je straža, brez šlepa da njim, okej? In imate, vaš par pa je že v štartu v Avtovas. Tore malo brez osvetski boj. Tore imamo še stajse ekip, lepo je, vsi smo v pari. A ja, še štima? Yeah.